V sklopu festivala Novomeška filmska šola je svoja stališča do nizkoproračunskega filma, po njegovem mnenju edinega filma prihodnosti, predstavil novinar, urednik in pisatelj Marcel Stefančič mlajši. Zadnjih 14 let voditelj oddaje Studio City in dobitnik dveh Viktorjev za najboljšega voditelja informativnega programa. Kako pa pravzaprav posneti nizkoproračunski film? Ja, obstaja kopica trikov in te trike bom danes povedal, kako so to počeli. Tisti, ki so skušali, bi rekel, posneti filme, ne, ker dan pa, če hočeš filme snemati in danes jih lahko snemaš, ne, pač moraš pač se sprijazniti s tem, da pač, če hočeš snemati, da jih boš snemal na pocen način, ne. Če tvoja ambicija ta, da boš snemal sam drage filme, pol ne boš deleč prišel, ne. Pol ne boš filmov snemal, zdaj, če filmov pa ne delaš veliko, ne, pa ne boš tako dober filmar, ne, ne moreš biti dober fuzbaler, če hodeš sam na tekme, ne. Moraš, bi rekel, tudi na treninge hoditi, ne. Po njegovem mnenju tudi prihodnost slovenskega filma leži izključno v izdelavi in režiji nizkoproračunskih filmov. Kako pa, bi rekel, ne bi drugo pot slovenski film sploh, ne sam zdaj, kdajkoli ubral. Sej, slovenski film nikoli ni bilo denarja, tle nikoli ni bilo denarja. In tle so vsi čakali na to, da bo nekdo jim izplunil tiste milijone in so pol, bi rekel, šli v penzijo, brez da bi film posneli. Ne. In tudi v grob, ne da bi film posnel, zato ker niče ne onih milijonov. Imeli so pa možnost snemati nizko budžetne filme z majhnim budžetom, dialogi so zastojni, nastanejo nič, zgodba nastane nič, situacije nastanejo nič, ne. Tema nastane nič, ne. Ne vidim problema, zakaj se ne bi poceni filmi delali. Se ne rabijo Schwarzeneggerja, specialnih efektov, ne in česa. Vseeno pa se v zadnjem času pri nas pojavlja kar nekaj novih režiserjev z novimi idejami. Aktualna podoba slovenskega filma. Ja, slovenski film je skozi ista zgodba, stalno se začenja znova. Ne. Tudi zdaj se začenja spet znova neko obdobje, ki morda vliva malo več upanja, ampak to bo hitro zamrl. Ker bojo fanti, ki so posneli prve filme, mogli posneti svoje druge filme. Drugi filmi so pa najtežji. Ne. Zato, ker te prve filme ponovat celo življenje v glavo vrtijo. Ne. In je pol to, bi rekel, pride zelo naštudirani, nadrkani, ne, to posneti. Ne. Medtem, ko mora drugega posneti, je pa nahitro, se mora pa nekaj izmisliti. Ne. Tle so pa Slovenci pa kratki. Ne. Prepodovalci pa niso. Ne. In to na zgodbi so kratki in težko pridejo do zgodbe, pol do drugega filma. Ne. In pol posnamejo nekaj, ne, kar je ponovat najbolj stran vršt. Sicer pa ima naš sogovornik tudi osebni najljubši film, posnet v pogojih, ki jih je predstavil na tokratnem predavanju. Moj vrhunc je verjetno detur, ne, ta, bi rekel, obvoz. Ne, stara kriminalka ameriška, posneta v par dneh za drobiž, ki je postala klasika črne kriminalke in sploh mi zdi tega nizkobudžetne produkcije, tako tak, bi rekel, fetiš, kult, rekel, to bi morali vsi tisti gledati, ki hočejo, kako z dobro idejo, z dobro štorijo in skupico trikov, ne, ustvariš vtis, da je film stal bistveno več, kot je stal, ne, da ima dobre produkcijske vrednosti, hkrati, da se pa gleda tako napeto, ne, kot da je res stal velik, ne. Tudi nizkoproračunski filmi pa imajo neka svoja pravila in značilnosti, po katerih jih lahko prepoznamo. Ker ljudje, bi rekel, načeloma imajo problem z gledanjem nizkobudžetnih filmov, zato ker se komaj stojijo skupaj, ne? Težko se identificiraš. Ne? Pri tem filmu imaš novega problema. Ne? In tako, to je umetnost, da nizkobudžetni film, v katerega bodo ljudje, gledalci lahko padli not, ne? Ker ne bojo gledali z muko, ne? Zato ker običajno v nizkobudžetnih filmih ogrom pauz noter, ne. Veliko dolg časa je. Ne. Zelo so nekoherentni, ne. Nelogični so. Ne. Taki malo upehani izgledajo, ne. Kada se je režiser blazno matral. Ne. Dialogi so taki, mislim, kakršnih običajno niti na smrt obsojni ne govorijo. Ne. Govorijo noter tako, ki niti na smrt obsojni ne govorijo. Ne. Tako da je to je pol problem. In kako lahko festival Novomeška filmska šola pripomore k izboljšavi aktualnega stanja našega filma? Ja, Novomeška šola pač bi morala posneti 4 filme na letne. To je to, ne. Zdaj, če bo pa narasla, pa toliko filmov več, za kolikor bo narasla. Festival so sicer zaključili v soboto s projekcijo filmov Novomeške filmske šole.